Prijazen januarski pozdrav, drage poslušalke in poslušalci Radija Celje in dobrodošli v oddaji Evropska unija smo mi. Skočili smo v novo leto, imamo nove želje, nove cilje in tudi v tem letu bomo svojo pot v osveščanju dogajanja Evropske unije nadaljevali z oddajo, v kateri gostimo doktorico Romano Jordan, članico Evropske ljudske stranke in Slovenske demokratske stranke. Lep pozdrav. Dobar dan. Po vseh napovedih sodeč nas čaka pestro leto. In to v vseh ozirih. Ja, tudi politično bo zelo pestro leto. Eno so seveda stvari, ki se dogajajo v Sloveniji in ki jih moramo opraviti sami doma. Drugo je pa tudi evropski nivo, kjer se obetajo volitve v Evropski parlament. Zgodile se bodo letos v maju, 25. maja, nedelja, bo ta dan in zelo bodo pomembne. Nekateri napovedujejo, da se bo na teh volitvah odrazil evropski populizem, ekstremizem, nacionalizem. To seveda pomeni manj evropskega sodelovanja, kar pa mene žalosti, ker mislim, da so evropske politike vendarle dokazale, da če delamo skupaj, lahko dosežemo boljše rezultate. Zato seveda vabim ljudi, da spremljajo evropske politike in da potem tudi gredo na volitve za Evropski parlament, kajti udeležba na zadnjih je bila res zelo, zelo slaba, kar malce sram je bilo takrat. Upam, da bo letos malce boljše udeležba. Upamo in želimo si, da bi bilo to leto naklonjeno prav vsem, tudi mladim, za katere se trenutno zdi, da so v zelo nezavidljivem položaju, še zlasti, kar se tiče zaposlovanja. Doktorica Romana Jordan, vi ste trenutno zelo vpeti v številne razprave, na katerih so v ospredju tudi mladi. Kako jih vidite, kako gledate na nje, na njihov položaj? Položaj mladih je danes po eni strani zelo slab, nimajo resnično kakšnih dobrih perspektiv, po drugi strani pa, če se malce bolj poglobimo v te stvari, ki so jim ponujene, ki se jim nudijo, pa imajo tudi veliko priložnosti, ki jih recimo naša generacija ni imela. Res je, veliko je brezposelnih, res je, da izobraževalni sistemi niso prilagojeni potrebam gospodarstva, kjer se naj bi našlo največ služb, vendar to ni situacija, zaradi katere naj bi mladi obupali. Mislim pa, da v naših mladih ljudeh je velik potencial, to kažejo tudi številne okrogle mize, ki jih organizirajo. Na teh okroglih mizah kažejo mladi odgovornost, da sami poskrbijo za svoje življenje, zavedajo se, da ni dobro, da živijo pri starših, recimo celo do 30. leta, zavedajo se, kako pomembno je aktivno državljanstvo in to mi daje upanje. Recimo, kar za primer naj povem, da sem letos bila že pri mladih na gimnaziji Frana Miklošiča v Ljutomeru, potem pri mladih gimnazijcih v Celju, tu na gimnaziji Lava, v Celju se je odvijal državljanski forum, potem v Bistrici ob Sotli projekt Evropska reka, kjer sem prav tako bila gostja in ja, ljudi zanima to, ne samo kakšne pravice imajo v okviru Evropske unije, ampak kako lahko tudi sami pomagajo in pripomorejo, da bomo živeli v lepšem svetu. Problematika zaposlovanja je ena od tem, ki se še posebej navezuje na mlade. Govorimo zlasti o teh prvih zaposlitvah, ki jih mladi zaradi pomankanja izkušenj težko dobijo, po drugi strani pa delodajalci vedno želijo cel spektar izkušenj, če želijo človeka zaposliti. Je že na vidiku morda kakšna rešilna bilka, kar se tega tiče? Ja, ravno ta konflikt, ki ste ga omenili, je zelo značilen ne samo za Slovenijo, ampak tudi za Evropo, da je ogromno mladih brezposelnih, hkrati pa delodajalci ne morejo dobiti ustrezne delovne sile. Tu bomo morali nekaj narediti z našimi izobraževalnimi sistemi, tako da se bodo približali potrebam gospodarstva. Se je že prav, da mlade izobražujemo zaradi tega, zaradi znanja samega, ampak izobražujemo jih tudi za življenje. In tu je naša odgovornost, da organiziramo stvari, tudi izobraževalni sistem na tak način, da bodo mladi konkurenčni, bolj konkurenčni na trgu dela. Za te ukrepe so v glavnem pristojne vlade držav članic. To ni pristojnost Evropske unije. Evropska unija pa sicer tudi
pripravlja razne ukrepe, s katerimi omogoča državam, da lažje izpeljejo določene politike. Tako recimo je na evropskem nivoju bil oblikovan mehanizem jamstva za mlade, ki pomeni, da mladi do 25. leta naj ne bi bili več kot 4 mesece brezposelni. Če v tem času ne dobijo službo, jim mora država ponuditi vse izobraževanje ali nekaj, da se udejstvujejo, skratka, da ne ostanejo doma. In kar smo lahko mi naredili na evropskem nivoju je, da je bila to akcija, ki je bila spodbujena z evropskega nivoja, hkrati imajo pa države članice tudi na voljo del finančnih sredstev, ki jih lahko črpajo za takšne ukrepe. Poleg tega pa so tu tudi razni programi, zelo pomemben za mlade, recimo program Erasmus, za katerega je zdaj v tem novem obdobju, ki se je pravkar začelo in bo trajalo do leta 2020, namenjeno mnogo več sredstev, kot jih je bilo prej. In ta sredstva lahko mladi izkoristijo za to, da so bolj mobilni, za študijske izmenjave. Tudi profesori lahko gredo drugam, da si dobijo te izkušnje. Lahko jih izkoristijo recimo za razno prostovoljsko službo. Je pa tudi nekaj novosti. Recimo zelo pomembna je ta, da bo ta program omogočal tudi kreditiranje mladih, ki pripravljajo magisterij. Evropska unija je velik prostor. Se vam zdi, da so naši mladostniki, naši mladi preveč navezani na svojo državo, da se s premalo poguma podajajo v svet ali vse v Evropo, ali jih že vidite, da so bolj pogumni, da bolj drzno gredo v svet in tam najde tudi več priložnosti morda za delo? Naši mladi mislim, da so bistveno bolj pogumni, kot so bile prejšnje generacije. Zato imajo seveda tudi mnogo bolj odprt prostor, kot smo ga recimo imeli mi, in prav je, da se ozirajo tudi v tujino. Tega se mi ne smemo bati. Mi moramo našo družbo organizirati tako, da se bodo pa drugi mladi ozirali proti Sloveniji in prihajali k nam, kajti jaz vidim prihodnost ne samo Evropske unije, ampak tega sveta v večji povezanosti, v večji mobilnosti in pomemben del izkušenj mladih in pa nasploh ljudi bo ta, kako imajo občutek za medkulturnost, kako znajo graditi mostove, kako znajo prisluhniti tudi nekomu, ki izhaja iz nekega drugačnega prostora, kako znajo iskati neke kompromise in na tem graditi neko ustvarjalnost. Tako da jaz mislim, da Slovenija se naj tega ne boji, moramo pa seveda ustvariti konkurenčno okolje tudi pri nas. Slovenski mladi so ambiciozni, zagotovo jih je k temu spodbudila tudi kriza, to lahko rečem, da tudi sama opažam pri svojem delu, da odkar je kriza, so pritiski mladih večji, jih bolj zanima, kako in kje so možnosti za pridobivanje izkušenj, jih je pa tudi kar nekaj že v evropskih inštitucijah, kjer so ali zaposleni, ali pa delujejo kot mladi stažisti. In na tem mestu naj vsem mladim, ki naj jo zdaj poslušajo, povem, da vse evropske inštitucije nudijo možnost stažiranja. To pomeni, da mladi pridejo k njim, kjer si nabirajo izkušnje pri nekaj mesečnem delu. In zato naj spremljajo po spletni strani te razpise evropskih inštitucij in naj to izkoristijo. Naj ne verjamejo v to, da se vse uredi samo preko vez, preko poznanstev. Ne. Morajo poskusiti čisto brez poznavanja, ker so konkurenčni, imajo dovolj znanja, da so konkurenčni tudi ostalim svojim vrstnikom od drugod. Ravno ta teden sem se dobila skupino stažistov, ki delujejo tako v Evropskem parlamentu, kot tudi v Evropski komisiji. Oni so se sami organizirali, to so stažisti iz Slovenije. Sami so se organizirali in so rekli, dajmo se stažisti iz Slovenije, ki smo tu v Bruslu, povezati med sabo, in so si organizirali nekaj predavanj. Med drugim so se dobili tudi z evropskimi poslanci iz Slovenije in to se mi zdi zelo pozitivno, ker so pokazali to samo iniciativnost in pokazali so, da vedo, zakaj so tam. Kaj pa politično udejstvovanje mladine oziroma njihovo aktivnost v smislu spreminjanja stvari na bolje? Vemo, da so bila obdobja, ko je bila mladina izjemno kritična, nagnjena k temu, da spremeni svet v boljši svet. Kaj pa današnja mladina? Jih odlikuje neka apatija oziroma razmišljanje v smeri, da smo premajhni, da lahko kaj konkretnega naredimo? Ali ne? Ali so tudi oni kritični?
Ja, precej je apatije, ampak se mi zdi, da se, jaz upam, da ta apatija ne bo prevladala. Je pa to nek družbeni pojav, ki je značil ne samo za Slovenijo, ampak nasploh, da nad določeno stopno brezposelnosti mladi postanejo apatični, ne verjamejo, da lahko karkoli spremenijo, ne verjamejo, da so tudi za njih priložnosti, skratka, zelo pasivni so. No in če se potem ta delež brezposelnosti še dodatno povečuje, se pa pojavi nekaj drugega. Mladi postanejo izredno aktivni, vendar je ta aktivnost usmerjena v neko revolucionarno dejanje, v destrukcijo, niso zadovoljni sistemom in zato želijo pač sistem uničiti. Vse želijo uničiti, nimajo pa nekih rešitev. In jaz upam, da v Sloveniji ne bomo prišli iz apatije v to smer, ampak da bomo zaradi mladih, zaradi nas vseh skupaj jim dali več priložnosti in njihov delež zaposlitve povečali. Bi pa rekla tako, da so mladi tudi izredno kritični, da niso zadovoljni s tem, kar imamo zdaj, da vidijo recimo visok delež koruptivnosti v Sloveniji, da vidijo, da nismo ravno pošten narod. Ampak, če bomo samo s prstom kazali eden na drugega, to ne bo nič pomagalo. Vsak sam mora pri sebi razčistiti in delati pošteno in šele v tem primeru se lahko tudi kot narod spremenimo. In če dobijo službo, predvsem imam v mislih seveda javni sektor, pa tudi državna podjetja, naj delajo pošteno, naj delajo tisto, kar menijo, da je prav, naj ne bodo pragmatični na osebnem nivoju, ampak naj se zavedajo, da morajo dati nekaj tudi tej družbi. Izuzela sem seveda zasebna podjetja, ker zasebna podjetja v Sloveniji, ampak tista prava, ne tajkonizirana, mislim, da delujejo zelo dobro. O pomembnosti soodločanja in pa udeležbe na volitvah, tudi evropskih, ste nedolgo nazaj govorili v Ljutomeru, kot ste že omenili. Včeraj na državljanskem forumu, ki je potekal čisto blizu nas, v Celjskem mladinskem centru, pa v Bistrici ob Sotli ste bili tudi včeraj. Kaj ste mladim položili na srce? Ja, veliko tega, kar sem že zdaj povedala, hkrati pa jih seveda opozarjam na pomen aktivnega državljanstva. O tem je veliko govora in upam, da se jih bo kaj prijelo. Govorim jim o tem, da demokracija in te pravice, ki jih imamo, niso kar neke pravice same po sebi, ampak da pomenijo tudi odgovornost. In da vse to, kar se jim nudi kot priložnost, pomeni, da morajo oni tudi vedeti, zato vedeti tudi spremljati, kaj se dogaja, da morajo vse ta dogajanja analizirati tako, da jih razumejo in potem tudi sami ukrepati. In to pomeni aktivno državljanstvo. Če tega ni, potem tudi demokracije ni. In ta dogajanja so odvisna ne od nekoga drugega, ampak od mladih. Ali bodo to izkoristili ali ne. Še zlasti pomembno se mi to zdi zdaj pred tem volivnim časom, ne samo to, da bomo imeli volitve v Evropski parlament v maju, ampak jeseni bodo tudi lokalne volitve in mladi morajo res, mi polagam na srce, pa se seveda tudi vsem drugim ljudem, ki imajo volivno pravico, da spremljajo politike, kaj delajo in da ne dajo glasu nekomu samo zato, ker rečejo, aha, tega pa poznam. Ampak naj dajo glas nekomu, za katerega lahko rečejo, aha, za tega pa vem, da dobro dela, da zagovarja politike, ki bodo tudi, ki pomenijo dobro tudi zame, za blaginjo, pa ne samo za materialno blaginjo, ampak tudi za blaginjo v smislu vrednot, v smislu pravne države. Naša sogovornica v oddaji Evropska unija smo mi, je doktorica Romana Jordan, naša evropska poslanka, članica Evropske ljudske stranke in Slovenske demokratske stranke. V nadaljevanju se bova pogovarjali o evropski alkoholni strategiji. Namreč Svetovna zdravstvena organizacija opozarja, da prebivalci evropske regije zaužijajo največ alkohola na prebivalca v svetu. Škodljivo uživanje alkohola pa v negativni meri ne vpliva samo na zdravje tega posameznika, ki ta alkohol uživa, temveč je eden glavnih razlogov za prezgodnjo smrt, številne bolezni, hkrati pa povzroča številne stroške na evropski ravni, kar 125 milijard evrov. Doktorica Romana Jordan, kakšna je ta evropska alkoholna strategija in koga in kaj zajema?
No, najprej naj povem, da sem bila tudi sama presenečena tem podatkom, da prebivalci evropske regije zaužijajo največ alkohola v svetu in Slovenci zagotovo tukaj nismo nekje v ozadju. S temi stvarmi se zdaj malce bolj ukvarjam, ker me politična skupina zadolžila, da jih zastopam pri pogajanjih, pri oblikovanju te resolucije. Za začetek naj povem, da Evropska unija na področju zdravja nima popolnih pristojnosti, ampak imajo pristojnosti posamezne države članice, Evropska unija pa samo koordinira ukrepe in jih dopolnjuje. Ampak ti ukrepi so lahko včasih kar zelo strogi, recimo vzemiva za primer tobak, no pri alkoholu pa do zdaj ni Evropska unija kaj zelo odločno ukrepala. Šele leta 2006 je nastala strategija, ki tudi zdaj velja in ta strategija določa nekaj prednostih tem in ustreznih dobrih praks. Recimo, ta strategija vključuje zaščito mladih ljudi, otrok in še nerojenega otroka, potem zmanjšanje poškodb in števila smrti zaradi prometnih nesreč, ki so povezane z uživanjem alkohola, to vemo, da je problem tudi v Sloveniji, potem preprečevanje škode zaradi uživanja alkohola pri odraslih in zmanjševanje negativnega vpliva na delovna mesta. Pa seveda osveščanje je izredno pomembno, obveščanje, izobraževanje, dvigovanje ravni osveščenosti in še zadnje področje, ki ga bom omenila, razvoj, podpora in vodenje skupne baze podatkov. Moramo zbirati informacije, podatke, da vemo, kje smo in da vemo, kam gredo, kje so politike uspešne in kje niso. No, Evropska komisija je pred časom že najavila, da bo objavila še akcijski načrt in to najkasneje v drugi polovici letošnjega leta. Vemo, da če imamo samo strategijo, potem je to nekje v zraku in se ne izvaja. Potrebujemo akcijski načrt. No in Evropski parlament bo ravno zaradi tega pripravil resolucijo, v kateri bo Evropsko komisijo pozval, naj ta akcijski načrt pripravi najkasneje do septembra letošnjega leta. Hkrati pa bomo komisijo zastavili tudi nekaj vprašanj, med drugim tudi vprašanje o tem, kaj komisija meni, ali je res strategija iz leta 2006 še aktualna ali ne. Želimo si slišati nekaj o podatkih, ki jih Evropska komisija zbira in kaj se je na tem področju doslej spremenilo. V prvem delu oddaje so govorili o mladih, nameniva jim nekaj pozornosti tudi v povezavi z alkoholom, namreč na žalost so mladi v Evropski uniji še posebej izpostavljeni tem tveganjem. Več kot 10% smrtnih primerov pri ženskah in približno 25% pri moških v starostni skupini med 15 in 29 let je povezanih z nevarnim uživanjem alkohola. V mnogih delih Evropske unije pa se beleži naraščajoč trend popivanja pri mladoletnikih in pa pogostost pitja alkohola pri mladoletnikih. Ja, res je, mladi so zelo ranljiva skupina, še zlasti v primeru brezposelnosti, kjer je apatija in jim alkohol lahko pomeni nek kratkoročen izhod iz takega slabega razpoloženja. Še posebej je pa zaskrbljujoče, da prav v vzhodni in srednji Evropi je trend popivanja večji, se veča, to nasplošno, ne samo med mladimi, zato tudi v Sloveniji na tem področju moramo ukrepati. Zdaj, zato imamo seveda možnih več pristopov, najbolje je, da se poslužimo kar vseh horizontalno. Eno je zagotovo osveščanje, da mladim povemo, da popivanje ni samo nekaj, kar na njih vpliva tisti trenutek ali pa morda naslednji dan, ko jim je slabo, pa jih boli glava, ampak da neko tako redno popivanje pomeni tudi akutne bolezni, da vpliva tudi na njihova jetra, na prebavni trakt. Prebrala sem, da vpliva tudi na nastanek določenih rakov, kardiovaskularnih bolezni in tako naprej. Mladim je treba to povedati. Potem je zelo pomembna tudi promocija zdravega življenjskega sloga. Slovenci recimo smo znani po tem, da se zelo veliko gibljamo in promocija takega sloga, veliko gibanja, zdravega življenja, življenja v naravi, zdravega prehranevanja, zagotovo pri tem tudi pomaga. In to so taki dve skupini pozitivnih ukrepov.
ampak ponavadi nažalost brez raznih negativnih ukrepov ali sankcij tudi ne gre, tako da to so pa recimo politike, ki znižujejo dostopnost do alkohola, ki recimo preprečujejo oglaševanje, potem davčna politika, to so pa potem ti čisto konkretni ukrepi, ki jaz mislim, da so osebno, mislim, da so tudi kar potrebni. Seveda pa moram reči, da jaz nisem neka oseba, ki gre v skrajnosti, tudi na tem področju ne gremo v skrajnost. Jaz mislim, da moramo poskrbeti za to, da imamo neko ustrezno kulturo pitja. Saj kozarec vina, recimo, ali pa kozarec piva ne naredi škode. Treba jo spodbujati to ustrezno kulturo, nasploh v Sloveniji mislim, da imamo zelo kvalitetno vino, lahko pomeni kozarec rdečega vina, lahko meni recimo tudi, da človek nekaj naredi za zdravje. Skratka, treba je razlikovati med kulturo pitja in pa med pijančevanjem. Treba je razlikovati med tem, ko si človek malce sprosti, popije kozarec vina ob kosilu, zato da je kosilo boljše, bolj bogato in pa med tem, ko si dela škodo in to, da si delajo ljudje škodo, to moramo preprečiti. Doktorica Romana Jordan, hvala za tale januarski klepet. V zadnjem delu oddaje se nam bo predstavila poljska evropska poslanka in sicer Sidonija Elzbieta Jedrzejevska, pa da vas preizkusim, morda veste, kaj so to poljski pizi? Ja, to je pečena raca z jabolki, ampak sem se pripravila na tole najno srečanje, zato vem, če pa ne bi videla prej tega napisanega, pa priznam, da ne bi vedela. Je pa to kolegica Jedrzejevska, prime, ki ima zelo težek za izgovoriti, vsi jo zato kličemo kar Sidonija, je dobra kuharica in rada kuha. Torej, vabilo na večerjo. Ni odveč, če vas ona povabi. Pride tako. Vedno prav. Hvala lepa za tale klepet. Kot rečeno, zadnji del oddaje namenjamo Poljski. Z doktorico Romano Jordan pa zopet klepetamo meseca februarja.